Večerni pogovor našega današnjega misijonskega srečanja smo kot vse vsebine od dopoldneva do večera seveda posvetili molitvi. O molitvi nismo mogli govoriti drugače kot tudi o molitvi družinske vrste. Bili smo v krogu lepe družine, zdaj le sva z bratom Štefanom dva strica. Brat Štefan Kožuh je bil tisti, ki je pripravil popoldanski pogovor, pa ga morda za istočnico pogleda k večeru. Brat Štefan, sprašujem, kakšen je vaš pogled na družinsko molitev? Kako zelo si jo želim, ker imam lepo izkušnjo domače družinske molitve, ki hvala Bogu še ostaja v naši družini. Prepričan sem, da družina, ki moli, ostaja trdno skupaj. Družina, ki moli, ostaja odprta na vse strani. In to pomeni srečo. Želim vsem družinam, ki nas ta večer poslušate, da bi odkrili, poglobili in ljubili družinsko molitev. In družina, ki moli, lahko moli tudi s pesmijo. In prav zato, za pesem, ki lahko pričuje, bomo zdaj le prosili družino Istenič, ki je bila z nami. Delo dneva smo končali, spet prišla je tiha noč. Zadnja nam molitev bodi, ljubi Jezus lahko noč. Zadnja nam molitev bodi, ljubi Jezus lahko noč. Če bi morda o molitvi radi še kaj slišali, pa prisluhnite našemu spletnemu arhivu na naših spletnih straneh.